Tukaj treba ene funkcionalne meje postati. A ne, mogoče si preveč lasti dojenčka zato, ker se mogoče zgubi, boji ene izgube ljubezni, mogoče je to en tak način, kako se ta otrok sooča s tisto, se lahko več vzrokov, zakaj se to zgodi. Lahko je pa res tako fino, ne, da bi bil stalno ob dojenčka. Ampak tukaj, da damo temu otroku možnost, da je še vedno otrok, ne, njemu ni treba biti starš. Ne, tudi če je zdaj starejša bratec, starejša sestrca, ne, ostane nazaj otrok. Se pravi, mu rečemo, le, ni ti treba skrbeti, bo mamica poskrbela, ne, ti se lahko greš igrat in pa seveda spet veliko zagotovil, da je ta otrok varen, da ga imamo isto radi, da mu damo dovolj pozornosti, da gremo z njim sami na sprehod. Ne, ne vem, mamica, da grem, ne vem, po enih 14 dneh, da gresta skupaj v trgovino ali da gresta skupaj, ne vem, se badminton za 5 minut, karkoli, da ta otrok čuti, da je mamica še vedno njegova mamica, da njemu ni treba postati starš v tem smislu, ne.